Zmrznjen sneg in led, ki pada z vozil, lahko predstavlja veliko nevarnost za voznike v prometu in povzroči hude telesne poškodbe. Zato je zelo pomembno, da vozniki pred začetkom vožnje vozila očistijo. O teh dogodkih, ki so pravzaprav tudi prepovedano, to je prepovedano početje voznikov, smo mi obveščeni na dva načina. En način je ta, da seveda preko nadzornih kamer opazujemo to neustrezno dogajanje. Niso samo vozniki težkih tovornih vozil tisti, ki se ne očistijo, so tudi v bistvu vozniki osebnih vozil. To je en seveda podatek, ki ga nekako spremljamo oziroma pridemo do njega. Drugi pa nastopi takrat, kadar se začnejo neki postopki vezani na odškodninsko odgovornost. Nekateri vozniki namreč si zapomnijo registrske številke povzročitelja, recimo tega, da je nekomu padla zadeva iz kamiona. Torej, nekako te podatke dobivamo v bistvu iz dveh nekako različnih skupin. Obveznost voznikov, da čistijo vozilo, določa Zakon o pravilih cestnega prometa, medtem ko nadzor na cesti izvaja policija. Ta pa se sooča s težavami, saj je premalo ustreznih kontrolnih mest na avtocestah. Zato je dobrodošlo, da Dars sedaj ob rušitvi cestninskih postaj vzpostavlja kontrolne točke, ki bodo omogočile delo vsem nadzornim organom, tako Darsu, kot tudi policiji, carini in pa inšpektorjem. Takšna, ki je bila zgrajena letos, je, mislim, da zelo dobro izpadla, cestninska nadzorna točka Torovo, ki smo jo vzpostavili na bivši čelni cestninski postaji Torovo. Ta je tudi taka zelo dobra lokacija, vendarle gre za promet, ki v nadaljevanju zapelje tudi skozi Karavanški predor. Zdaj pri tem delu nadzora, kot sem pač povedala, naš del je samo tale nadzor v povezavi z cestninjenjem tovornih vozil in osebnih vozil. Torej, ker je na Torovem vzpostavljena tudi ustrezna signalizacija s spremenljivimi znaki, bo tam izločati ciljna vozila lažje. Torej, to je zelo ugodno za vse tipe vozil. Nove nadzorne točke za kontrolo in izločanje pa niso edina novost na naših avtocestah. Sneg in zimske razmere ne predstavljajo težav samo pod kolesi, ampak tudi na strehi, še posebej, če je tega veliko. Površina ene prikolice meri približno toliko kot manjša garsonjera, 34 kvadratnih metrov. In če zapade samo 20 cm snega, to pomeni, da bo moral voznik iz vozila odstraniti slabih 7 kubičnih metrov snega. In ravno s tem namenom je Dars na počivališču Murska Sobota postavil prvi podest, ki voznikom omogoča varno delo, hkrati pa lahko istočasno strehe tovornih vozil čistita kar 2 voznika. Po vzoru nekaterih drugih upravljalcev v Evropi odločili, da bomo tudi mi vzpostavili en takšen podest za čiščenje snega in smo zelo namensko zbrali kot prvo lokacijo Mursko Soboto. Gre namreč za zelo pomemben prometni tok Madžarska, mimo Maribora, Ljubljane ali Koper ali Italija. In se nam je zdelo smiselno, da se čim več težkih tovornih vozil dejansko ščisti, oziroma upamo, da bodo to res koristili. Pri nas je recimo taka ocena, da je na Gorenjski avtocesti bistveno manj zdrsov recimo tovornih vozil in bistveno bolj so vozniki, bi človek rekel, odgovorni in v Avstrijo znajo svoje vozilo ščistiti. Na povratku nazaj morda ni več tako, zato ker morda ni več toliko pomembno. Upajmo, da se bo ta odnos voznika, ta odgovornost, ki jo bi moral imeti do ostalih udeležencev, pa seveda tudi do sebe, da se bo to izboljšalo. Gre pa to pravzaprav v tej povezavi skupaj.